Ja, veliko se je dogajalo, ampak pejmo lepo od začetka. Že dan prej je vse potekalo bolj stresno kot ponavadi, aktivacijo in pranje kolesa sem pozabil posnet, loading sem naredil, ampak zelo osnovno in na hitro. Imel sem veliko obveznosti po prihodu iz Tenerifov. Kakorkoli uspel mi je napolniti zaloge in po zajtrku smo se odpravili v Kamnik, kjer je bil štart Gran Fonda Alpe. Potem je sledila klasična priprava na dirko. Tudi nekaj pozdravov, znanih obrazov in pripenjane številke, ki mi je bila zelo všeč, saj se je ob 13:09 rodil moj sin Oliver. Ampak takrat še nisem vedel, kaj mi vesolje s tem sporoča. Številka je dobra. Ja. Ker sem enodelni dres imel že oblečen, mi je Nina pomagala pripeti številko. Potem pa sem se prvič srečal z načinom pripenjanja številke na kolo, takšnim, škoda, da nisem imel s sabo kakšnega duct tapea, kot vedno bi bilo precej lažje. Sledile so še kratke aktivacijske vaje za elastiko ter zaključne priprave, saj je bil čas za ogrevanje. Med njim je prišel že drugi znak čudnega dneva, saj sem pozabil merilnik za srčni utrip in so mi ga moji hitro pripeljali naproti. Končno v štartnem boksu in počutje je bilo precej dobro. Kaj nas je torej čakalo? Lep 130 km dolg krog, čudovita naravna kulisa med Kamniško-Savinjskimi Alpami in 2230 višinskih metrov. Trije glavni vzponi, Črnivec, Pavličevo sedlo, spust skozi avstrijsko stran in takoj nazaj proti Sloveniji in Jezerskemu vrhu. Nato pa dolgo spuščanje in nekaj ravnine nazaj proti Kamniku. Se pa štart zgodil kar naenkrat in sploh nisem uspel takoj prižgati kamere. Najprej je sledila zaprta vožnja in vmes nekaj pogovorov ter pozdravov. Ko pa smo prišli iz Kamnika in se je cesta usmerila proti Črnivcu, našemu prvemu vzponu, se je avto odmaknil in začela se je akcija. Borba za pozicije je bila precej divja, ampak sem se nekako uspel držati blizu prvega dela skupine. Bliže, ko smo bili Črnivcu, vedno več kolesarjev je želelo biti spredaj in stopnjevanje se je začelo. Ne vem zakaj, ampak Črnivca mi kamera ni posnela. Še ena čudna stvar dneva, zato z vami delim naš čas na Stravi, bil je okoli 23 minut, kar je recimo manj kot minuta zaostanka za kolesarji, ki so peljali na dirki po Sloveniji pred leti. Sledil je daljši spust tudi z makadamskim vložkom, ki je bil polit z vodo in smo vsi v dolino prišli malce blatni. V dolini pa vse do začetka vzpona na Pavličevo sedlo neke vrste, ne mi zameriti, jajčkanje. Saj ni bilo prave sloge, da bi zaokrožili, obdržali prednost, ki smo jo kot skupina dobili na Črnivcu. Bilo je nekaj poskusov sodelovanja, tudi poskusov bega, ampak iz nobenega se ni izcimilo kaj konkretnega. Vmes je na momente celo delovalo, da smo na vikend treningu cone 2. Mogoče še najbolj zanimiv dogodek je bil, ko je v krožnem Jan zapeljal po napačni strani in smo morali malce pritisniti, da smo priključili. Ritem je ostal enak, vmes pa je dvema kolesarjema celo uspelo zbežati in nihče ni reagiral. Vsi smo samo še čakali, da končno prispemo do začetka vzpona. Nič kaj ne moreš biti navdušen nad naravnimi lepotami, saj je za ovinkom že strmina in hitro se je začelo navijati. Na začetku je Nik Gračanin zastavil nek svoj ritem, ki mi je zelo odgovarjal. Nik je trenutno v super formi, zato sem samo sledil. Tokrat tudi nisem ponovil napake iz Umaga in sem se držal precej spredaj. Prišli smo na del, kjer se za nekaj sekund položi, popil še zadnje požirke vode,
saj je sledil klanec do vrha. Tukaj je kar kmalu na čelo potegnil kasnejši zmagovalec Matic Grošelj in tempo se je precej dvignil. Sledil sem, ampak sem začutil, da ni dan za tako visoke vate do vrha in sem se malce pomaknil nazaj. Nekaj časa je šlo, potem pa sem se zavestno odločil, da bom poskusil popustiti in jih držati v vidnem polju s svojim tempom, ki mi bolj odgovarja. Tako sem nekaj časa vozil nekaj 10 metrov za skupino, da sem ohranjal neko vzdržno razdaljo in čakal, da bo kdo popustil. To se ni zgodilo takoj, je pa mimo prišel Gal Sekne, ki me zdaj že 2 sezoni zapored vedno ujame sredi klanca in z ravno pravšnjim tempom nadaljuje. Hvala, Gal. Potegnil naj jo je do skupine, ki je počasi izgubljala na času. Končno se mi je enkrat potrdilo, da lahko tudi z dizel mašino in konstantnim ritmom na koncu prideš na vrh s kolesarji, ki so se na začetku odpeljali. Gal je kasneje celo potegnil še naprej in se odpeljal za nekaj 10 metrov. Na vrh do meje z Avstrijo sem prispel skupino in se takoj postavil na čelo, saj sem vedel, da sledi zelo slaba cesta na spustu. Vzpon sem odpeljal v 24 minutah in 30 sekundah. Pred glavnim delom spusta je valovit teren, ki se še parkrat zelo postavi po konci in tam se je tudi zelo navijalo, kakor so pač dale noge. Na enem izmed zadnjih takih delov smo ujeli še Gala in prepričan sem bil, da sem v super poziciji pred spustom. To je bila kasneje tudi skupina, ki je pobegnil le zmagovalec, se pravi, je šprintala za drugo mesto generalno. Ampak potem je prišel divji spust, ki sem ga kakšen mesec nazaj prvič prevozil. Dirka je seveda druga zgodba, puls naraste, želiš slediti skupini. Matej Lovše recimo se je spustil kot puščica in žal sem naredil napako, zgodilo se je tole. Zabrisal me je pri več kot 60 km/h v luknjo in hvala, ne vem komu vse naj se zahvalim, da je to bilo med mehke koprive. Nisem mogel verjeti, da je z mano vse ok. Adrenalin je butnil po žilah in v zmedenosti od padca sem po vseh 4 priplezal do kolesa in videl, da je tudi on pristal na mehkem. Pregledal sem na hitro kolo, gume, okončine, vse je delovalo normalno in praktično brez praske. Čudež. Usedel sem se nazaj na kolo in peljal naprej. Ampak dajmo še enkrat za trenutek pogledati, kaj se je zgodilo. Popolnoma zgrešena linija, prevelika hitrost in posledica v padcu. Nadaljeval sem spust, ampak sem bil zelo pretresen in nisem več upal peljati s polno hitrostjo. Zavore so cvilile, nisem vedel, če je kolo ok, zato sem bil prebiden. Ujel me je Ian Peran in vprašal sem ga, če vidi kaj čudnega na kolesu, če je kaj zvito, in rekel je, da na pogled deluje vse ok. Niti na meni se ni videlo, da bi padel. Nadaljevala sva spust in vem, da sem si samo želel, da bi ga bilo čim prej konec. Končno se je cesta spet obrnila navzgor, ujel naj jo je Jernej Reberšak in začeli smo vzpon proti meji na Jezerskem vrhu. Na začetku vzpona me je adrenalin od padca še nekako pognal naprej in začel sem dobro, vlekel skupinco naprej. Po nekaj časa pa sem začutil, da adrenalin popušča in prikradla se je utrujenost in vrtel se mi je film padca. Plus med padcem so mi iz žepa padli vsi geli in sem imel na voljo samo vodo. Zato, ko je Ian potegnil naprej, nisem niti sledil. Preprosto nisem imel niti motivacije, niti energije. Po nekaj časa je na čelo prišel drug kolesar in temu sem samo sledil proti vrhu.
Imel je ravno pravšnji ritem, da sem se lahko od zadaj ukvarjal z dejstvom, da bo treba odpeljati še en spust na tej dirki. Tik pred vrhom smo pobrali še enega kolesarja in nastala je skupinica, ki je vozila kasneje vse do zadnjih kilometrov sama. Na vrhu me je čakal Anže Hočevar z vodo in še enkrat hvala Anže za pomoč in dostavo. Spust z Jezerskega vrha poznam, ampak ko se je naprej pognal Reberšak, nisem 100% sledil. Želel sem si, ampak roka je zavoro kar sama stiskala. Spust sem odpeljal, kot sem ga, na srečo brez nevarnosti in počasi smo se začeli spet sestavljati nazaj v našo malo skupinico. Ko smo se nabrali, smo kakšnih 25 km vrhunsko krožili. Vsak od nas je opravil svojo smeno in konstantno smo v daljavi videli skupino pred nami. Vmes so se moji že namestili tik na cilj in čakali na naš prihod. Zanimivo, da nas je kljub dobri vožnji ujela skupinica za nami tik pred Kamnikom in skupaj smo začeli loviti tisto pred nami. Medtem je Matic Grošelj prvi prečkal ciljno črto v Kamniku. Kakšni 2 minuti za njim pa skupina, s katero sem bil tik pred padcem. Še malo kasneje Ian Tergal. Mi smo le kakšen kilometer ali 2 pred ciljem ujeli skupino pred nami in na šprint sem prišel v skupini od 8. do 17. mesta generala. Šprint sem poskusil izvesti kar se da dobro, na koncu pa nekako izvlekel 15. mesto generalno. Po prihodu v cilj takoj nekaj pozdravov in čestitk, sam sem si pa v resnici želel samo čim prej stisniti Nino in otroka, se me je padec precej pretresel in stvari so začele prihajati za mano. Sledilo je nekaj pogovorov in večkrat sem pregledal kolo, ter nisem mogel verjeti, da je vse okej, in z mano in s kolesom. Tudi Jan ni imel sreče, izpraznila se mu je guma po spustu iz Jezerskega vrha in utrgal spolk. Ni bil glih naš dan, bi rekel, ampak da sem odnesel samo par praskami in razbolelim telesom je pravo darilo. Tista številka je bila očitno s tem namenom na mojem kolesu. Počasi sem se preoblekel in šok je vsaj za nekaj časa zamenjala ena dobra novica, da je kljub vsemu moja uvrstitev bila dovolj za zmago v starostni kategoriji. Zato smo odšli nazaj na prizorišče, se malo podružili, izmenjali občutke iz dirke, prevzel sem medaljo in pojedel par čevapov. No, ni glih kolesarska hrana, ampak okej, važno, da nismo lačni med čakanjem na podelitev. Ta je končno prišla in tukaj so najboljši trije generalno, tako ženske kot moški. Sledila je podelitev za mojo kategorijo. Drugo mesto v kategoriji
Do 39 pa Michenthaler Armin. Second place, Michenthaler Armin. In še prvo mesto Robert Korošec. 3 in 30 sekund. Igralec Robert, čestitke. Bravo, ljubavi! Čestitke tudi Robertu. Na koncu še par besed in počasi pot domov. Ne vem, kako bi sploh zaključil tale video, ampak pazite nase. Jaz grem pa vaditi tehniko, ker sreče ne bo na vsakem ovinku. Se gledamo!